Predstavil vam bom vozilo Cupra Formentor, letnik izdelave 2022 z 10.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, ne poškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2022, s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani, v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, z manjšo površinsko praskico. Pneumatika je letnik 2022, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani, v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2022, 6 mm profila.